Железник. Koliko je popularni pri vas? 150. Večinoma ste ženska? Večinoma, ja. Večinoma, ja. Kje so zdaj ostali? Ja, ene so na dopusto, smo na dopusto, ene par dela, zdaj ne vem. Tede take, ki so na novo sprejeli, delajo mi, ostali pa imamo dopust. Ampak niso se vsi odločili za stavko, kako to? Ali prestrašeni do... Malo so prestrašeni, da bojo izgubili delovna mesta. Ker so veliko jih je zdaj, ko jih dela, so pogodbene in malo jih je strah. Ker že leta 2019 so se začele aktivnosti, ko smo mi prvič poslali podjetniško kolektivno pogodbo, ki mora biti sprejeta, ker pač to je tudi razlog za obstoj sindikata in razlog, da so se delavci leto in pol nazaj organizirali v naš sindikat. Naša osnovna dejavnost je to, da delavcem izboljšamo pravice in pogoje dela. V sami podjetniški kolektivni pogodbi želimo zvišati plače in ostale pogoje izboljšati. Poleg tega pa je razlog tudi to, da sindikat z podjetjem ni uspel do danes sprejeti niti pogojev pogodbe za pogoje dela sindikata. Sindikat je bil tudi zraven pri ustanovljanju sveta delavcev, je bil pobudnik tega. In tudi svet delavcev ni uspel z podjetjem v leto dni svojega obstoja, malo manj, skleniti participativnega dogovora, ki zagotavlja delovanje sveta delavcev. Skratka, nič se nismo uspeli z podjetjem dogovoriti in to smo tudi na zboru delavcev, ki smo ga imeli med epidemijama, delavcem povedali, da pač nismo ta socialni dialog pripeljali do te mere, da drugega izhoda kot pa to, da delavci gredo v stavko, pač nimamo. In na tistem zboru delavcev med epidemijama se je kreiral stavkovni odbor, ki je sprejel svoje stavkovne zahteve in želel tudi nemudoma že septembra napovedati stavko, vendar je pač epidemija zopet izbruhnila in se je čakalo. Na koncu smo dali poziv za 13. plačo, podjetje je manipuliralo za božičnico in 13. plačo, da je to eno in isto. Ampak božičnica je obdavčena, 13. plača ni in za nas to ni eno in isto in vse skupaj je bilo pa potem povod, da smo kljub epidemiji, oziroma da je stavkovni odbor kljub epidemiji začel postopke dalje. Najnižja minimalna plača, ne pa 518 evr, kot pravijo delavci tukaj, da je in tudi smo seveda preverili, da smo se podlagi začini krist, oziroma dejavnost govori celo... Thank you.